mislim, da je Rej nekaj dodal, nekaj mladostnejšega, tako da je malce nekaj novejšega, ampak še vedno sem stala Nuša nekako. In boste tako še, kdaj počujemo zdaj na Melodije more in sonca? Melodije more in sonca, ne vem, če ne drugega, pa če bom le imela, če bom potegnila, bom takrat, ko bo, ne, festival, pa tudi, če ne bom sodelovala, se ga bom udeležila, kot gostja vsem. Jaz mislim, da je Nuša odpela s tistim svojim glasom, kot Leona zna in nagrade opravi. Kot stara znanka tega festivala, kakšna se vam je zdela letošnja izvedba? Izvedba celotnega festivala, bil spohvali. Sploh, Slavko Ivančeš, kot umetniški vodja, mislim, da se je izkazala. Itak sem preroško še povedala, to je itak zmagovalna zgradba, Nuša je itak carica in kaj naj rečem, vse najboljše, vesela sem za njo, ful in ji čestitam, ker to videl sem tudi vse prijateljici izven tak, ne, čestitke za njo in mislim, da ta prava je slagala, ja. V bistvu mi je bila favoritinja, pravzaprav, ker jaz se Nušo Darendo obožujem od samih. Ko sem na čist majhna, sem poznala vse njene pesmi, še zdaj jih. In je v bistvu moj idol in jaz si res iskreno čestitam in tudi zasluženo zmagam. Kakšna pa se vam je zdela nasploh letošnja izvedba festivala? Zelo lepo. Se spomnim na leta nazaj, nekaj leta, da je bilo zelo tekmovalno vzdušje tle. No, leto se pa bilo tako sproščeno, tako nekaj krasno, kot ena velika družina vsi. Tako da, zelo lepo.